Dober večer in lepo pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci v programu vaše televizije. Sledi sobotni VTV magazin. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. V sredo je bila v Vojniku slavnostna seja občinskega sveta s podelitvijo občinskih priznanj. Slavnostni govornik je bil župan občine Vojnik Branko Petre. V svojem nagovoru je izpostavil večje investicije v zadnjem letu. Ja, sigurno je investicija v kanalizacijsko omrežje največja. Tudi veseli smo, ker smo jo delali s pomočjo evropskih sredstev, tako da nam je bilo malo lažje. Drugače smo pa več kot milijon evrov investirali v obnovo cest. In to imamo namen nadaljevati, če nam bojo le sredstva nekako omogočala. Veseli smo seveda, da smo v tem obdobju čisto zaključili investicijo v vrtec na Frankolovem, ki je tudi poln. In pred nami je pravzaprav tisto, kar se po vrednosti kar malo bojim. To je investicija v širitev osnovne šole Vojnik, ki bo pa vredna enih 8 milijonov, ki jih še nimamo, ampak jih bomo imeli. Je pa veselje, ker imamo več otrok in to pomeni, da je občina živa, da ljudje želijo in radi živijo pri nas in jaz se tega veselim. Sledila je podelitev priznanj. Blaž Hribernik, zlati maturant, je prejel priznanje za odličen uspeh na maturi. Župan je podelil tudi zahvale ljudem, ki so v letošnjih poplavah takoj priskočili na pomoč in bili pripravljeni pomagati ljudem, ki so pomoč potrebovali. Zatem pa je podelil županova priznanja. Prejeli so jih Franc Dajčman, Stanko Mikola, Stevo Lazič, Ida Grubelnik, Silva Klinc, Boštjan Štante, Darko Ravnak, Stane Tihle in Ivan Keblič. To priznanje je v bistvu namenjeno vsem pripadnikom civilne zaščite, ki so v mesecu julija pomagali občini Vojnik, predvsem v Novi Cerkvi in okolici, pa prav tako tudi v Zgornji Savinjski dolini ob zadnjem neurju v avgustu mesecu. Predvsem pomeni to zahvala za njihov trud, vloženo prizadevanje, pa njihov prispevek pri odpravljanju posledic. Bronaste grbe občine Vojnik so prejeli. Vinogradniško vinarsko društvo občine Vojnik za 20-letno delovanje na področju vinogradništva, strokovnega izpopolnjevanja svojih članov, dviga kakovosti pridelave vina in kulture pitja ter za promocijo domačega kraja doma in v tujini. Nataša Kovačič-Stožir za vodenje turističnega društva Vojnik, izjemno angažiranje pri organiziranju božičnega Vojnika, za promocijo podjetništva v občini Vojnik in njen prispevek povezovalnosti med društvi. In Zdenko Vrenko za aktivno delo v prostovoljnem gasilskem društvu Vojnik, članstvo v planinskem društvu Vojnik, pomoč pri delu vinogradniško-vinarskega društva občine Vojnik ter medobčinskega društva delovnih invalidov za prostovoljstvo v času epidemije, pomoč ljudem v stiski in povezovalnost v kraju. Zagotovo je to prepoznavnost truda in pa dela, ki ga ne samo jaz, ampak vsi ostali prostovoljci in pa ekipa celotnega turističnega društva in ekipa Božičnega Vojnika daje kraju. To ni samo moja nagrada in pa priznanje, ampak priznanje celotne ekipe, ker v slogi je moč. Vsak posameznik pač ne more narediti toliko, kar lahko naredi ekipa. Priznanje nam pomeni veliko, je pa to nadaljna obveza, da se bomo še naprej trudili za dobrobit kraja. Srebrna grba občine Vojnik sta prejela Lidija Eler Jazbinšek za dolgoletno vodenje krajevne skupnosti Vojnik za delo v občinskem svetu, velik doprinos občini na področju sociale, dela z društvi, koordiniranje dela prostovoljcev, delo v civilni zaščiti in ne nazadnje za njeno srčno predanost pri delu z mladimi. In zdravstvena postaja Vojnik za delovanje zdravstvene postaje na območju občine Vojnik aktivno, predano, strokovno in prijazno delo kolektiva zdravstvene postaje Vojnik. Sem vesela tega, moram pa reči, da je v tem srebrnem grbu tkanih mnogo, mnogo ljudi, brez katerih bi tega grba zagotovo ne bilo. Ker človek sam lahko naredi majhne korake,
Medtem ko, če se ti pridruži mnogo ljudi, ki dobro mislijo in dobro delajo, potem so rezultati in uspehi zagotovo lahko boljši, bolj sladki in lepši. To priznanje nam pravzaprav pomeni zelo veliko, ker v končni fazi smo v kraju že zelo dolgo, skrbimo za zdravje ljudi in skrbimo tudi za to, da ljudje ne zbolijo. Ni samo hiša tista, ki nekaj pomeni, to je naša hiša, zdravstvena postaja. Hiša je lepa in lahko rečem, da je okras temu kraju. V tej hiši pa smo ljudje, ki delujemo srčno, strokovno, profesionalno in smo tudi vedno na voljo. Lahko rečem, da so naše občanke in občani lahko v bistvu ponosni na nas, da skrbimo za zdravje in mi se ne srečujemo s podobnimi težavami, kot se srečujejo v slovenskem prostoru. Imamo zdravnike, imamo time družinske medicine, smo orali ledine vse posod, kjer se je dalo, smo bili prvi. Imamo center za krepitev zdravja, ki skrbi za lokalno skupnost, za zdravje lokalne skupnosti, se vključujemo v to lokalno skupnost. Imamo izjemno dobre strokovnjake na vseh področjih, tako na področju družinske medicine, imamo svoj laboratorij, imamo svojo fizioterapijo, imamo svojo patronažno službo, imamo zobozdravstvene ambulante in kot sem že prej omenila, imamo mlade, ki prihajajo radi k nam, smo učna ustanova in pri nas se dobro počutijo. Posebno priznanje občine Vojnik, ki nadomesti Zlati grb, pa je prejela gasilska zveza Vojnik Dobrna zaradi plemenitega, prostovoljnega, humanitarnega, visokostrokovnega dela na področju gasilstva občini Vojnik za predano in aktivno delovanje na področju zaščite, reševanja in pomoči dobri 20 let. Prepoznavanje tega je zagotovo še plačilo za najprej za naše delo, v nadaljevanju pa zagotovo obljubljam, da bomo gasilci ostali zvesti temu poslanstvu in posebno veselje lahko povem, da gasilci v gasilski zvezi Vojnik Dobrna beležimo v zadnjem letu več kot 32% porast članstva. Morda nekdo govori o koroni, da je imela posledice negativne smisla, mi pa lahko govorimo, da smo veseli, da smo pridobili veliko časa in to nas skrbi seveda tudi za prihodnje. Kulturni program sta popestrila harmonikarski orkester glasbene šole Celje pod vodstvom Tomaža Marčiča in Amadeja Begovič. Občina Podčetrtek se je na mednarodnem ocenjevanju Communities in Bloom v kategoriji majhnih mest uvrstila med 3 najbolj urejene svetovne destinacije. Na področju trajnostnega turizma pa je prejela priznanje za prvo mesto. Ob vrnitvi delegacije iz Kanade so v torek pripravili poseben sprejem. Občina Podčetrtek je letos sodelovala v mednarodnem ocenjevanju Communities in Bloom. Občino sta poleti obiskali članici komisije in kmalu je prišlo obvestilo, da je bil Podčetrtek s 5 zvezdicami uvrščen med top 3 svetovne destinacije po urejenosti. Hkrati so predstavnike občine povabili na razglasitev rezultatov v Kanado. Tam so prejeli še 2 priznanje za zmagovalko na področju trajnostnega turizma. V delegaciji občine Podčetrtek so bili župan Peter Misja, direktor turizma Podčetrtek, Bistrica ob Sotli in Kozje Boštjan Misja, predsednik krajevne skupnosti Olimje Janez Žagar in predsednik krajevne skupnosti Podčetrtek Urban Videtič. Ob njihovi vrnitvi v Podčetrtek so jim soobčani pripravili sprejem z nastopom otrok iz vrtca ter domačimi dobrotami. Med domačimi dobrotami je bila za vsakega člana delegacija tudi porcija njegove najljubše hrane. Nova nagrada za destinacijo Podčetrtek je izjemna. Ja, ob množici priznanj, ki smo jih dobili, je to priznanje eno najvišjih, kar smo doslej dobili, predvsem za urejenost in pa trajnostni razvoj. Mi smo pred leti bliže med 3-4 tur destinacijami na svetu kot zelena destinacija, ampak to tako priznanje, kot je pa to, pa pravzaprav še nismo dobili, ker ni bilo samo ocenjevanje trajnostnega razvoja, ampak tudi celotne povezanosti kraje. Tako kot piše v razložitvi, da občina ne samo, da je v nekaj letih izredno veliko naredila na urejenosti in razvoju, predvsem je ostala povezana in z povezanostjo ustvarja boljši jutri.
Destinacijo so predstavili tudi na sami razglasitvi. Cela dvorana ni mogla verjeti, ko je bilo povedano, da smo pred dobrimi 50 leti imeli nekaj 70, tudi fotografija, ki je bila, potem pa wellness, terme, ki je bila druga fotografija, pravzaprav so vsi vzdihnili, to možno, da se to naredilo. Pa tudi ostale zadeve, ki so bile predstavljene od raznih kolesarskih stez do čiščenja odpadnih voda, do povezanosti kraja, predvsem to, da je bilo povedano, da je veliko mladih družin, ki se ukvarjajo z turizmom. Skratka, o nas so govorili v superlativu. In kaj pričakujejo od tega priznanja? Nič, mi smo v to šli, zato ker nas je predlagal Intente Florale Florale v Slovenija, ker smo bili pač dvakrat zlati, tako Olimpije kot Polčetrtek, 2009 pa 2013. Niso imeli neke rešitve na tem območju, mi pa smo tak in tak zmeraj pripravljeni za tekmovanje, ker smo pravzaprav rejeni vse skozi. Ne bom rekel, da ni vse tako, kot so oni videli, še tu treba kako stvar boljše narediti, te smernice bomo probali upoštevati, ki smo jih dobili, ampak za nas je priznanje, tako lahko rečemo, da se lahko pohvalimo s tem in bomo se veliko krat pohvalili s tem, drugače pa samo to, da moramo delati tako, kot smo delali do sedaj in še boljše. Po vseh investicijah, ki pa imamo v letošnjem letu in tudi naslednje leto ali pa v naslednjih letih planirane, pa prav gotovo se obeta strašna razvoja občine. Mi nikoli nismo taki, da bi nagrade dobivali zato, ker bi želeli imeti turiste. To je samo posledica tega, da dobro delamo in potem vemo, da smo na pravi poti razvoja. Seveda bomo to oglaševali, bomo govorili pač o teh nagradah tudi med turisti, ampak kot sem rekel, ne, to je neka nagrada za to, da dobro delaš in da se kraj razvija v pravi smeri. Sicer pa sta v turizmu ves čas potrebna trdo delo in inovativnost. Turizem se spreminja, ne? Mi letos imamo več tujih turistov kot domačih turistov, tudi naše storitve so više kakovosti in tudi više cene in tudi seveda moramo nekako iti na druge trge, ki so še tudi bolj oddaljeni. In ja, bomo to izkoristili, da pridemo na severnoameriški trg, ker je ta nagrada vsekakor tudi zelo cenjena. Člani delegacije so bili ob vrnitvi domov zelo utrujeni. Ker je res podolga, ne, to, kjer smo mi bili, to je nepredstavljivo v kilometrih, ne, to je eno mesto, Fort McMurray, ki je, bi lahko rekli, avtocesta poteka čez celo Kanado, pol se pa pri njih konča, ne, tako da, veste, ki je to in je zelo dalje, smo utrujeni. Drugače občutki so seveda pozitivni, ne, šli smo gor po eno nagrado, osvojili smo dve, edini, ki smo dobili dve nagrade in smo lahko ponosni, ne samo mi, ko smo bili gor, ampak vsi prebivalci občine. In to so pokazali tudi s prejemom. Presenečenje pa sicer ni čisto uspelo. Moram reči, da župan zelo dobro brska po internetu in je našel to na strani Turistične zveze Slovenije, ker so se malo zmotili naši, ti, ki so to objavljali. Pa. Ste pa veseli. Pa seveda smo veseli, ne, da so nas pričakali tu predvsem otroci in pa seveda, da smo malo pogoščeni. Mi smo sicer gore dobro jedli, ne, smo si tudi sami kuhali, zato ker smo nekako to želeli izkoristiti, da smo poskusili sicer tihove stvari, ampak na naš način, ampak vseeno je fajn priti domov poskusiti nekaj domačih dobrot in seveda biti v družbi prijatelji. So se pa prav v Kanadi prepričali, da delajo dobro in da v ničemer ne zaostajajo pri razvoju trajnostnega turizma. V četrtek so se na 8. redni seji občinskega sveta sestali svetniki občine Dravograd. Na začetku je sledilo poročilo poveljnika štaba civilne zaščite občine Dravograd Bojana Zavca o opravljenem delu v poplavah v mesecu avgustu. Lokalna skupnost ima na mizi že za 2,2 milijona evrov neplačanih računov povezanih s temi intervencijami. V občini Dravograd so se seveda odvijale številne aktivnosti, imeli smo dnevno tudi po 300 in več prostovoljcev. Štab civilne zaščite je tukaj seveda deloval odlično, takšna je tudi ocena, bom rekel, strani ministrstva za obrambo, hkrati naši gasilci, gasilke svoje delo seveda opravljajo požrtovalno, veliko so nam pomagali tudi vsi ti pogodbeniki, prostovoljci, slovenska vojska, da smo res v tistih prvih dnevih nekako uspeli zadeve obvladati in jih, bom rekel, nekje do konca septembra tudi spraviti v tisto neko normalnost, da smo zagotovili prevoznost vseh cest v naši občini. Trenutno imamo zaprto samo eno državno cesto, Dravograd-Trbonja, ampak tudi tukaj se zadeve premikajo.
Obljubljeno je, da bo koncesionar vod zadeve uredil do zime in upam, da se bo ta cesta potem seveda tudi odprla. Mi smo prijavili vse intervencijske stroške, bili tudi, bom rekel, sedaj pozvani, da do 6. oktobra predložimo dokazila, se pravi vse te račune, mi bomo to seveda do roka oddali, potem pa seveda v najkrajšem možnem času pričakujemo ta sredstva, treba vedeti, da seveda si ti izvajalci čakajo na ta denar, računi so izstavljeni, bilo je seveda potrebno plačati tudi davek na dodano vrednost in za marsikatero podjetje je to seveda en velik finančni zalogaj, zato se tudi že dogaja, da se odprodajajo te terjatve, pač podjetja enostavno rabijo denar in se odprodajo, odpovedo tudi nekemu procentu svojega zaslužka, ki ga pač seveda ta finančna hiša za odkup takšnih terjatev vzame, zato je resnično, bom rekel, sedaj urgentno, da občine dobimo ta denar, da se lahko poplačamo, naše rezerve finančne so že seveda zdavnaj izčrpane in seveda takšnih računov sami ne zmoremo odplačevati. Na seji je bil sprejet tudi predlog odloka o podelitvi koncesije za upravljanje javne službe v osnovni zdravstveni dejavnosti splošne ambulante družinske medicine v občini Dravograd. Tukaj, bom rekel, sem žalosten, predvsem iz tega vidika, ker občina Dravograd je resnično ogromno naredila na področju primarnega zdravstva. Mi smo štipendirali 3 zdravnike oziroma zdravnico, žal nobenen od teh ni ostal v Dravogradu, 2 sploh nista začela z delom, pri nas sta vrnila štipendijo, 3. zdravnik je oddelal tisto pogodbeno dobo, potem pa se je žal pač odločil, da nas zdravstveni dom zapusti, zdaj zakaj seveda ne bom ugibal, mi smo imeli številne pogovore z tem našim zdravnikom, ki je svoje delo opravljal seveda odlično, tako kot vsi ostali v zdravstvenem domu, žal se je pač odločil, da odhaja, da bo svojo pot nadaljeval nekje druge. Bom rekel, z našega zdravstvenega doma so seveda tudi v preteklosti že odhajali zdravniki, ni to nekaj, bom rekel, novega, je pa res, da odhod zdravnika pomeni neko darec, seveda za vse paciente, ne nazadnje zdravnikov ni ravno veliko na trgu delovne sile in seveda so to dolgotrajni postopki, da pridobiš novega zdravnika, po drugi strani se pa ljudje navadijo na zdravnika, zdravnik pozna njih in je seveda to še enkrat, bom rekel, kar velika težava, tako za občino, kot seveda za sam zdravstveni dom, zato smo se mi odločili, da zadevo želimo rešiti dolgoročno in druge rešitve kot s podelitvijo koncesije za družinsko medicino tukaj seveda ne vidimo. Mi bomo podelili sedaj v prvem postopku 1,46 programa, ki smo ga oduzeli iz zdravstvenega doma Dravograd, svet zavoda se je s tem strinjal, tudi vodstvo zdravstvenega doma. To pomeni, da bo ta koncesionar sedaj upravljal ta program. Hkrati smo mi seveda na ministrstvo naslovili vlogo po še 1,5 dodatnega programa, tukaj nekako ustno imamo zagotovilo, da se bo to odobrilo in s tem bi mi potem še 0,5 programa razpisali koncesijo, tisti en program dodatni bi pa vrnili nazaj v zdravstveni dom, kar pomeni, da bi naš zdravstveni dom potem seveda imel 3 programe, se pravi 3 zdravnike družinske medicine in pa pediatrinjo in pa skrati 2 koncesionarja, s tem verjamem, da bomo mi resnično potem za nek dolgoročne obdobje rešili to zadevo na primarne zdravstvo, ker res osebno si ne želim, da bi bili dravograjčanke, dravograjčani ali pacijenti nasploh, bom rekel, podvrženi takšnim in drugačnim odločitvam, pa ne glede iz katerega, bom rekel, vzroka te izvirajo. V Dravogradu tudi vnaprej ohranjajo participativni proračun. Potrdili so namreč predlog sklepa o pričetku postopkov izvedbe participativnega proračuna za prihodnje leto, ki se je do sedaj izkazal za zelo dobrega. Z njim rešujejo številne mikroprobleme, ki jih občina kot taka veliko težje zaznava. Svet mestne občine Velenje je v torek zasedal na 7. redni seji. Med drugim je podaljšal veljavnost pravilnika o energijsko-toplotnem dodatku tudi za novo kurilno sezono. Velenjski svetnice in svetniki so na oktobrski redni seji glasovali o 2 kadrovskih zadevah. Za direktorico Festivala Velenje so soglasno potrdili dosedanjo direktorico Barbaro Pokorni. Z 1 glasom proti so soglašali tudi z imenovanjem asistenta magistra Janeza Kramarja za direktorja zdravstvenega doma Velenje, ki ga je po izvedenem javnem razpisu predlagal svet zavoda. Jaz sem vesel, da je na nek način ta proces, ki nažalost ni bil ravno hiter zaradi znanih okoliščin danes zaključen, torej da smo dobili direktorja z polnim mandatom, ki bo lahko seveda zelo odgovorno in skladno s svojimi pristojnostmi tudi vodil ta javni zavod zdravstvenega doma Velenje.
Moram priznati, da me tudi gospa vede, direktorica, ki je do tega trenutka vodila zdravstveni dom, gospa Maja Škarjanec, lahko rečemo, tudi pozitivno presenetila z svojim pristopom in aktivnostjo, ki je v tem času pokazala. Tako da sem prepričan, da imamo v našem okolju kar nekaj strokovnega kadra, ki bodo seveda znali voditi javni zavod tako, da bodo ljudje na koncu zadovoljni. V nadaljevanju seje so svetniki potrdili sklep o vključitvi namenskih prihodkov in odhodkov ter projekta za odpravo posledic naravnih nesreč v letošnji občinski proračun. V načrt razvojnih programov pa so uvrstili projekt izgradnje infrastrukture za krepitev trajnostnega in dostopnega turizma ob Velenjskem jezeru, katerega vrednost je okoli 500 tisoč evrov. Kar se tiče Velenjske plaže, smo bili uspešni na razpisu Ministrstva za gospodarski razvoj, šport in turizem, kjer smo pridobili preko 300 tisoč evrov sredstev. Mi smo s temi sredstvi imeli željo in tudi bomo seveda nadgradili območje Velenjske plaže na način, da bomo lahko rečemo uredili dostopnosti za invalide, da bomo tudi obnovili same tuše in so pripadajočo infrastrukturo, ki jo kopalci uporabljajo na tistem območju in da bomo obstoječe mobilne hiške, ki služijo kot neki gostinski servis, nadgradili oziroma preobrazili v neke trajnostne mobilne hiške, ki bodo seveda primerne in tudi prostorsko dovolj kvalitetno urejene, zato da bo lahko ponudba na tistem območju še na višjem nivoju. Velenjski svetniki so med drugim potrdili spremembe in dopolnitve pravilnika o začasni pravici do uveljavitve energijsko-toplotnega dodatka v mestni občini Velenje, s katerim so to pravico omogočili tudi v času od 1. oktobra do 31. decembra letos. Vsem, ki so dobili odobren energijsko-toplotni dodatek v višini 30 evrov na mesec za čas od 1. februarja do 30. aprila letos, dodatne vloge ni potrebno pošiljati. Do porabe predvidenih proračunskih sredstev oziroma do 17. novembra pa sprejemajo tudi nove vloge. Doslej so pozitivno rešili 129 vlog. Se pa ta olajšava nanaša samo na uporabnike daljinskega toplotnega ogrevanja. Poglejte, toplotni dodatek je namenjen tistim, ki uporabnikom, ki smo jim bili primorani dvigniti ceno toplotne energije. To je tisto, kar je v domeni in pristojnosti lokalne skupnosti. Torej, daljinsko ogrevanje, energent, ki prihaja skozi komunalno podjetje Velenje v toplotno oskrbo, to je na eni strani, na drugi strani imamo pa seveda tudi del plinskega omrežja na območju krajevne skupnosti Škal, kjer pa že vrsto let pomagamo ljudem plačevati vse te obveznosti, če bi plačevali realne položnice, potem bi bile te položnice veliko, veliko višje, kot bi jih plačevali naprimer tudi ljudje, ki se oskrbujejo preko premoga. Zato je treba na tem področju seveda zelo, zelo premišljeno ravnati in vedno znova v skladu s svojimi pristojnostmi sprejemati takšne odločitve, ki imajo neko vrste pravno podlago in ne delajo, bom rekel, večjih nesorazmeri, družbenih nesorazmeri znotraj naše lokalne skupnosti. V odlok o lokalnih gospodarskih javnih službah v mestni občini Velenje so po skrajšanem postopku vključili gospodarsko javno službo izvajanja plovnega reda, za kar so pooblastili komunalno podjetje Velenje. Vloga lokalne skupnosti pa je ta, da bomo v naslednjih mesecih seveda pripravili sam odlok o plovnem režimu na območju Velenjskih jezer in da bomo na ta način tudi uredili seveda promet in vse ostalo, kar se pravzaprav nahaja na samem Velenjskem jezeru. Strah nas je, da bi konec koncev to postalo nevzdržno, torej da bi vsakdo, ki bi prišel na naše območje, lahko postavljal na Velenjsko jezero, kar bi si zaželel. Mi bomo s tem odlokom jasno opredelili pravila in merila, kdo in na kakšen način lahko seveda dostopa do teh jezer. Sicer so jezera nad pridobivalnim območjem premogovnika Velenje. Premogovnik Velenje je vedno znova vključen, če ne drugače, konec koncev vsi odloki gredo preko javne razprave, tako da mi skladno z zakonom seveda te spremembe počnemo. Lahko pa iskreno povem, da smo tudi z direktorjem premogovnika Velenje v
rednih stikih, da si redno izmenjujemo vsa ta mnenja in če ne drugače smo vsaj ali pa tudi preko te tovrstne komunikacije drugega seznanjamo z aktualnimi dogodki, ki se izvajajo. Velenjski svetniki so obravnavali tudi poročilo o delu komunalnega podjetja Velenje za leto 2022, o katerem je bila kar obširna razprava. Zguba je bila v višini 1,2 milijona evrov samo v preteklem letu. Komunalno podjetje Velenje oziroma termoelektrarna Šoštanj trikrat dvignila ceno toplotne energije. Neodgovorno bi bilo z moje strani, da bi vedno znova dajo soglasje, da se seveda ob vsaki spremembi ta potem prenese tudi na končnega uporabnika, na gospodinstvo. To pomeni, da bi lahko pravzaprav na vsaki drugi ali tretji seji obravnavali takšne predloge. Vemo, kakšen bi bil odziv javnosti in pa tudi svetnic in svetnikov, tako da je en del te izgube razumljiv. Iz tega naslova dviga cen toplotne energije strani Teša, po drugi strani pa cena elektrike se je dvignila za preko 500 tisoč evrov, storitev, materijalov, vse to seveda vpliva tudi negativno na poslovanje in to je odraz tistega, kar pravzaprav se je v lanskem letu zgodilo. V letošnjem letu smo, lahko rečem, financiranje oziroma poslovanje komunalnega podjetja obvladovali in vkolikor bo država povrnila obveznosti, ki so nastale z njihovim ukrepom, da nismo smeli uveljavljati polne cene toplotne energije za končne uporabnike, potem je pravzaprav letošnje poslovanje tudi čisto normalno, nič kaj posebnega. Na oktobrski seji so kot osnutek dan v javno obravnavo potrdili nov odlok o varstvu pred naravnimi in drugimi nesrečami v mestni občini Velenje, saj je bil prejšnji zastarel. Ob tem so svetnice in svetniki slišali podatek, da so gasilci lani opravili 504 intervencije, letos pa že 1300. Ob prazniku mestne občine Velenje je župan Peter Drmol tradicionalno gostil predstavnike gospodarstva in podjetništva. Ob občinskem prazniku se je župan mestne občine Velenje Peter Drmol zahvalil lokalnim gospodarstvenikom in podjetnikom za prispevek razvoju mesta in gospodarskemu razvoju. Sprejemu v prostorih Saša inkubatorja je sledila okrogla miza o povezavi gospodarstva in športa, na kateri sta sodelovali nekdanja vrhunska športnica in podjetnica Petra Majdič, deskarka na snegu Gloria Kotnik in direktor Savinsko-Šaleške gospodarske zbornice Rok Plankal. Župan je poudaril povezavo med gospodarstvom, kulturo in športom. Sam sem bil gospodarstvenik, potem sem v občinski upravi nadaljeval svojo pot, če kaj razumem, tako eno kot drugo stran in jaz sem prepričan, da brez dobrega, trdnega gospodarstva tudi ni uspešnega športnega okolja, ni uspešnega kulturnega okolja. Gospodarstvo mora biti tudi podpora vsem tem dejavnostem. Seveda je lahko pa podpora, če je v dobri kondiciji. Zato je pravzaprav toliko energije tudi z naše strani usmerjeno v to, da res nudimo maksimalno podporo gospodarstvu, da poskušamo državo preprečevati v to, kako pametno je vlagati v gospodarstvo tisto, ki deluje znotraj naše regije in da na koncu od tega bomo imeli največ vsi skupaj. Ne samo tisti, ki bo ali ki so zaposleni v teh gospodarskih družbah, ampak tudi tisti, ki bodo seveda lahko na nek način koristili neke športne aktivnosti, pa kulturne programe, pa vse ostale, kar so zraven, kajti cel proces, cel sistem je pravzaprav potem odvisno od tega in cel sistem raste skupaj z gospodarstvom. Zbrane je nagovoril tudi sekretar Mitja Blaganje, ki je med drugim izpostavil, da bo Slovenija v prihodnosti veliko vlagala v digitalizacijo, raziskave in razvoj. Vlaganje v digitalizacijo, raziskave in razvoj je v bistvu tisto, kar slovenskemu gospodarstvu prinaša dodano vrednost. Je tisto, kar Slovenijo ob vseh danostih, ki jih imamo, odličnih univerzah, odlični infrastrukturi, legi, lahko uvrsti med države, ki bodo predstavljale pomemben tehnološki preboj. Ne vem, če veste, ampak nekatera slovenska podjetja so že danes pomembni akterji na področju tehnologije, inovacij, tako na medicinskem, biomedicinskem, celo vesoljskem področju. Tako da na tem področju se res zelo veliko dela. Tudi Spirit, Slovenska agencija za spodbujanje podjetništva, temu namenja veliko pozornosti. In tudi iz tujine dobivamo vse več
povpraševanja po teh storitvah, poleg tega pa naša visokotehnološka podjetja prodirajo na tuje ugledne trge, kjer igrajo zelo pomembno vlogo. Petra Majdič, nekdanja vrhunska športnica, ki se je podala v podjetniške vode, je povedala, zakaj v njihovem podjetju najraje zaposlujejo športnike. Jaz v bistvu sem zdaj po spletu okoliščin oziroma podjetja, ki ga vodim, delodajalka in ja, na razgovorih vedno znova pač pri nas je referenca, da je bil kdajkoli športnik, zdaj ni nujno, da je bil na državni ravni, že samo to, da je bil v klubu več let član, ima zagotovo prednost, to je prvo. Drugo, zavedamo se njegovih kvalitet. Mogoče ni formalna izobrazba, tista faza, ki v bistvu odloča. V naših očeh je, da je delaven, da je ustrajen in v bistvu, da je iznajdljiv. Športnik dejansko, si samostojen in si iznajdljiv. In to je v poslovnem svetu že več kot dovolj za uspešno sodelovanje. Gloria Kotnik pa se je med sodelovanjem na okrogli mizi spomnila svojih začetkov, predvsem tega, kako težko je bilo iskati sponzorje, brez njih pa ne bi mogla stopati po poti vrhunskega športa. To je v bistvu kar izziv za vsakega mladega športnika. Tudi jaz sem se soočala s temi izzivi nekaj let nazaj in ja, jaz zelo cenim podjetja, ki nekako začutijo mlade športnike in jim pomagajo na njihovi karierni poti takrat, ko so v bistvu, ko se še ne uspenjajo, ne? Ker ko si enkrat na vrhuncu karijere, je vse precej lažje. Tista glavna podpora jo pa športniki potrebujejo takrat, ko lezejo na vrh. Uradni del je z glasbo popestrila violinistka Maša Golob, potem pa je sledilo sproščeno druženje. V Domu kulture Velenje so v torek obeležili 20 let delovanja Regijsko-socialno-varstvenega zavoda Varstveno-delovni center Saša. Varstveno-delovni center Saša deluje na področju 3 upravnih enot in pokriva 15 občin. Vključuje 102 uporabnika z motnjo v telesnem in duševnem razvoju. Varstveno-delovni center Saša praznuje v letošnjem letu 20 let, odkar smo združeni v regijski socialno-varstveni zavod in nam zelo, zelo veliko pomeni, da lahko danes predstavimo naše 20-letno delo in nekako, da postavimo temelje tudi za naprej, za naslednjih 20 let. Pravzaprav glede na to, da smo odprli bivalno enoto letos marca, moramo zdaj najprej utrditi to organizacijsko strukturo, potem pa gremo v smeri deinstitucionalizacije in sicer stanovanjske skupine. V letošnjem letu bomo naredili tudi zasnovo za integrirano zaposlitev, pa še kaj se bo našlo. Večina se jih je svojimi točkami predstavila na odru. V varstveno-delovnem centru je 5, torej 3 organizacijske enote in 2 bivalni enoti in sicer v Mozirju, Velenju in Žalcu je torej ta, mi rečemo, dnevno varstvo, torej storitev vodenje varstvo za poslitev pod posebnimi pogoji in pa od leta 2020 imamo tudi institucionalno varstvo, ki pa poteka v bivalni enoti v Velenju in pa v Mozirju. Ja, mi smo v letu 2019 naredili vrednostni sistem VRC Saša, torej kako želimo živeti in kakšen odnos želimo imeti med sabo in do okolja in te vrednote ves čas nadgrajujemo in danes si je vsaka enota izbrala eno vrednoto, ki jo bo predstavila skozi svojo točko in pokazala, kako to vrednoto živijo. Pravzaprav smo mi ta dogodek izkoristili in ga zapeljali humanitarno. Namreč v Mozirju smo bili letos poplavljeni, kar nekaj materiala v okolju nam je odneslo in bi si radi okolico uredili. Sredstev za to vedno primankuje, prav tako v Velenju, kjer smo enoto zgradili in zdaj zmanjkalo nam je pa tisto malo za zunaj in zato smo zapeljali potem ta dogodek današnji tudi malo humanitarno. Zbrane v polni dvorani Doma kulture Velenje so nagovorili Breda Božnik, predsednica Socialne zbornice Slovenije, Aleksandra Vasiljevič, podžupanja mestne občine Velenje in Boris Goličnik, župan občine Šoštanj. V bistvu obletnice, takšne kot je današnja, govorimo o 20. obletnici obstoja in pa delovanja varstveno-delovnega centra Saša, lahko organizaciji in vodstvu samo čestitamo, da so skozi obdobje, torej vse od ustanovitve pa do danes, tako uspešno ta zavod oblikovali,
ga strokovno krepili in v bistvu danes pripeljali tako daleč, da se uporabniki in njihovi starši van vračajo z velikim veseljem in da v bistvu vidimo kot Socialna zbornica Slovenija, kot strokovno združenje, da se tam zadeve vodijo strokovno in da zaposleni delujejo po vseh moralno-etičnih normah skladno z vso strokovno doktrino iz področja socialnega varstva v Republiki Sloveniji. Nastopajočim so se na odru pridružili tudi glasbeni gostje Adi Smolar, ansambel Spev, Tanja Lončar in Marko Vozel. Gledalke in gledalci, gledali ste sobotni VTV magazin z izbranimi regionalnimi informativnimi vsebinami. Hvala za pozornost in nasvidenje. Do prihodnič.